Se pa, ko sem se pripravljala na to oddajo, sem razmišljala, o katerih temah se še v naši družbi ne sme govoriti, pa jih bom naštela, pa boste videla, pa malo pokomentirala. Naprimer, nikoli ne slišimo govoriti, kakšna je vloga židov v svetovnih institucijah, politiki, pornografski industriji, filmski industriji, v medijih in drugod. In kdorkoli naslovi obstoj judovskega problema, ga takoj obtožijo zanikanja holokausta. Ali pa naprimer o razlikah med rasami. Različni IQ-ji, različne rase imajo različne IQ-je in če to poveš, si takoj rasist. Ne smemo se pogovarjati, zakaj je Afrika celina brez upa. Mogoče zato, ker so črnci leni in neumni in si pač ne znajo urediti držav, tako da bi funkcionirale. In tudi, če nekdo misli, da je zemlja ravna, pa predstavi neke dokaze, zakaj se njemu zdi, se mi zdi, da bi mogel nekdo, ko misli nasprotno, se s temi dokazi ukvarjati in jih ali demantirati, ali pa tudi prilagoditi svoje stališče do tega, ali pa za kjerokoli drugo temo. Ampak se mi zdi, da do tega dialoga nekako sploh ne pridemo, recimo na javnih televizijah. Tudi že naš zakon predvideva v zakonu tabu teme. Recimo režija, če pokažete, tle piše, da se ne smemo pogovarjati, mislim, da kukarkoli o holokaustu, hudodelstvih zoper človečnost, vojnemu hudodelstvu. A se vam zdi to ok, da imamo v bistvu že v zakonu določene tabuje, o katerih je praktično razprava prepovedana? Lep večer želim gledalkam in gledalcem oddaje Faktor in ne pozabite, mi govorimo o tem, o čemer si drugi ne upajo niti razmišljati.